Na katerem delovnem mestu ste trenutno zaposleni in katere so vaše glavne delovne zadolžitve? Trenutno sem zaposlena na Fakulteti za pomorstvo in promet kot asistentka pri profesorju, ki poučuje, ki ima v bistvu čez vse nautične vede. Ukvarjam se predvsem z vodenjem vaj pri različnih predmetih, med drugim tudi z raziskovalnimi dejavnostmi. Pripravo gradiva za učenje oziroma za vaje. Med drugim sem pa tudi zdaj doktorska študentka, tako da imam tudi s tem veliko dela. Kako ste v iskanju zaposlitve na kopnem izvedeli za vaše delovno mesto? Ko sem bila še zaposlena pri ladjarju, slovenskem ladjarju, sem bila povabljena s strani mojega sedanjega mentorja, da se mu pridružim v kolektivu, v nautični katedri oziroma katedri za nautiko. In takrat sem po nekem krajšem razmisleku sprejela to službo. Kako dolgo ste že zaposleni na sedanjem delovnem mestu? Ali lahko na kratko opišete vašo karierno pot do danes? Trenutno sem zaposlena dobro leto. Predtem sem bila pa potem v študijskem času, sem opravljala različna dela, ki so povezana s pomorstvom. Delo v marini je bila ena izmed njih, tudi v Luki Koper, kjer sem delala na terminalu za avtomobile, avtomobilskem terminalu. Potem sem pa se zaposlila pri slovenskem ladjarju, kjer sem bila 4 leta zaposlena tam kot častnica krova. Najprej kot pripravnica oziroma kadetinja in kasneje kot častnica krova. In kot sem že rekla, potem sem bila pa povabljena s strani fakultete in so me zaposlili za asistentko. Katere izkušnje in kvalifikacije ste imeli pred prijavo na to delovno mesto? Torej, dolga plovba, častnica dolge plovbe, vzdrževanje plovil za prosti čas, delo v pristanišču Koper kot stevedor oziroma kot voznica. Katera znanja in veščine so potrebna za to delovno mesto? V osnovi potrebuješ univerzitetno izobrazbo oziroma univerzitetno izobrazbo in certifikat za prvega častnika krova. Ampak seveda kot prvo moraš biti pripravljen se učiti neprestano. To delovno mesto zahteva, da se izobražuješ, da si radoveden, da te stvari zanimajo, da si sposoben raziskovati področja, ki zadevajo pomorstvo. Kot drugo, moraš biti sposoben interakcije, take pravilne interakcije s študenti. Torej, mora znati nastopati, ne sme te biti strah nastopanja. Predvsem moraš rado govoriti. Katere osebnostne lastnosti, torej fizične sposobnosti, osebnostne lastnosti in zanimanja, se vam zdijo pomembna za to delovno mesto? Zdaj, v zadnjem letu sem ugotovila, da to komunikativnost ena med zelo med dobrimi lastnostmi, ki jih mora imeti profesor, oziroma učitelj, kakršenkoli. Ker poleg tega, da imaš nekega polno znanja, je bolj pomembno to, da ti znaš to znanje prenesti na druge, da znaš to znanje razložiti ostalim, ki mogoče še nimajo teh znanj. Torej, predvsem pa na ladji se naučiš sodelovati z različnimi ljudmi in postaješ vedno bolj toleranten do drugače mislečih, kar meni osebno zelo prav pride pri različnih študentih, ki jih srečujem v razredu. Ali vam je delodajalec na tem delovnem mestu nudil kakšno usposabljanje in katera so to bila? V bistvu delodajalec mi nudi in nekako zahteva od mene, da se dodatno izobražujem in to je trenutno doktorski študij. Kako poteka vaš delovni dan in katera so vaša običajna opravila?
Seveda najpomembnejše je to delo z študenti v razredu oziroma v času pogovornih ur, priprave na vaje, zbiranje gradiva, predelovanje tega gradiva in priprava na te vaje, in seveda študij na doktorskem študiju, za doktorski študij. Kaj vam je pri vašem delu najljubše? Delo s študenti, delo z mladimi. Ali ima vaše delo tudi kakšne večje slabe strani? Zaenkrat še ne. Kako mislite, da se bo vaša poklicna pot razvijala v prihodnje? Ja, upam tako, kot se je do zdaj, ne? Pač navzgor. Kakšen nasvet bi dali nekomu, ki želi delati na enakem delovnem mestu, kot je vaše? Kot prvo more dati to obdobje ladje skozi, more torej se nabrati izkušnje z delom na ladji, še boljš na različnih tipih ladij, z različnimi, recimo, vrstami tovora, tudi potniki. Skratka, prvo so izkušnje na ladji. Kasneje seveda, oziroma v tem času, tudi dodatno izobraževanje, ker recimo pomorska šola je samo visoka šola, potrebuje potem še univerzitetno izobrazbo, mogoče tudi magistrsko izobrazbo in potem seveda, da se obrne na profesorja, ki mu ustreza in mogoče začne sodelovati z njim kot mladi raziskovalec in kasneje tudi kot asistent. Kakšen nasvet bi dali nekomu, ki se še odloča o svoji poklicni poti in razmišlja tudi o zaposlitvi na delovnem mestu, kot je vaše? Da se mi pridruži za kakšen teden. Z mano hodi malo v učilnice in malo pogleda, kako deluje moj dan. To je najboljše, da se mi pridružijo.